Pozdravljeni, dragi otroci, prijazno dobrodošli v mojem knjižnem kotičku. V današnji pravljici bomo spoznali prikupnega pujska, ki je nekega dne med sprehodom našel nekaj bleščečega. Le kaj je našel pujsek? Morda kakšen kos nakita? Ali pa bleščeč kamen? Predlagam, da se vsi skupaj udobno namestimo in prisluhnemo pravljici z naslovom Jaz sem princ. Ko se je pujsek nekega lepega dne sprehajal, je v travi zagledal nekaj bleščečega. Wow! Je vzkliknil. Saj to je vendar krona! Poiskal je drevesni štor in ga uporabil za prestol. Ko pa je nekaj časa v brezdelju sedel na njem, se je začel dolgočasiti. Jaz sem princ in princi potrebujemo avanture. Zato je vzel pot pod noge. Kmalu je zagledal kuščarja, ki se je sončil na skali. Zmaj! Je vzkliknil pujsek. Moram se spopasti z njim. Jaz sem princ in princi se borimo z zmaji. Pujsek je pobral dolgo palico in zamahnil proti kuščarju. Toda kuščar je hitro pobegnil. Pridi nazaj in se bojuj, je za njim zaklical pujsek. A ker se to ni zgodilo, je nadaljeval svojo pot. Kmalu je na drevesu zagledal veverico. Princesa, moram jo rešiti. Jaz sem princ in princi rešujemo princese. Pujsek je začel plezati na drevo. Toda ko se je nerodno zapletel, je nenadoma padel na tla. Bum! Veverica je planila v smeh. Prav tedaj je mimo prišel osel. Konj! Se je vprašal pujsek. Jaz sem princ in princi imajo konje. In je skočil na oslov hrbet. Galop! Mu je ukazal. Odpelji me nazaj v palačo. Dol z mojega hrbta. Potem je začel skakati in brcati, dokler ni pujsek poletel po zraku. Švist, bum. Toda pujsek je nekaterim tudi ukazoval. Zapoj mi, je zahteval od zajca. Kajti jaz sem princ. Zapleši, je ukazal krtu. Kajti jaz sem princ. Prikloni se mi, je zahteval od jazbeca. Kajti jaz sem princ. Pujska so imeli vsi že vrh glave. Nekaj moramo ukreniti, je rekel kuščar. Na živce mi gre, je rekel osel. Problematičen je rekla tudi veverica. Prav tedaj pa so se iz daljave zaslišali kriki. Pohiteli so za glasom. Potem so v reki zagledali miško, ki se je borila z deročo vodo. Na pomoč! Na pomoč! Je kričala na ves glas. Ne znam plavati, je zavzdihnil jazbec. Preveč me je strah, je zastokal zajec. Tok je premočan, je ugotovil krt. In medtem ko so živali iskale rešitev, se je mala miška borila za življenje. Tedaj pa je od nekje nenadoma pritekel pujsek. Pognal se je v zrak in poletel čez njihove glave. Na
Naredil je trojni salto in pljusk. Priplaval je k miški ter ji pomagal nazaj na rečni breg. Hura! So se razveselile živali. Najlepša hvala, se mu je zahvalila miška. Pogumen pujs si, mu je rekel osel. Ni pogumnejšega od tebe, se je strinjala veverica. Mogoče si pa res princ, je rekel kuščar. Pujsek, ki se je znašel v manjši zadregi, pa je zmajeval z glavo. Ne, je rekel, nočem biti princ. Kaj pa bi rad bil? Ga je vprašal jazbec. Rad bi bil samo navaden pujs. Kuščar, veverica, osel, jazbec, zajec, krt in miška so se hihitali, potem pa so ga drug za drugim objeli. Kajti nič jih ni bolj razveselilo kot to, da je bil njihov pujsek spet pujsek, kakršnega so poznali. Ja, kako čudovita pravljica. Pravljica s pogumnim pujskom v glavni vlogi. Sicer moram priznati, da se je pujsek morda kar malce preveč vživel v svojo vlogo. A na koncu je le spoznal, da je najsrečnejši le, če sledi temu, kar v resnici je. Pa še res je. In verjamem, da se živali še večkrat spomnijo na prigodo s krono, ter se temu pošteno nasmejijo. Otroci, v mojem knjižnem kotičku pa lahko prisluhnete še eni zabavni pravljici z naslovom Jupi palica. V tej pravljici boste spoznali žalostnega medveda ter srečnega miška. In naj vam prišepnem, na koncu bo tudi medved zelo, zelo dobre volje. Lepo se imejte, bodite prijazni ter se kmalu spet poslušamo v pravljičnem svetu mojega knjižnega kotička. Čau, čau! Ti pujsek ti. Zdaj prav, da si preizkusil vlogo princa. In ugotovil tisto, kar je najpomembnejše. Pozdravljeni, dragi otroci, dobrodošli v mojem knjižnem kotičku. Današnjo pravljico poklanjam Zali, ki skupaj s svojim bratcem Anejem ob večerih rada prisluhne pravljicam. Zala si želi slišati pravljico o samorogu, zato predlagam, da se vsi skupaj udobno namestimo in prisluhnemo Zalini želji pravljici z naslovom Princeska Lili in samorog. Zofi, Neli, Oskar, zunaj je lep dan. Sonce sije in nabrati moramo jabolka ter orehe, je veselo zaklicala princeska Lili. Bomo nato spet spekli slasten jabolčni kolač? Je cvilila miška Neli. Seveda, je odgovorila Lili. Vendar samo, če se takoj oblečeš in če bosta Zofi in Oskar že gotova. Zofi, Oskar, ven iz kadi, sicer bo prepozno, je vzkliknila princeska nepotrpežljivo. Iz kopalnice je slišala veselo hihitanje. Lili, takoj prideva, samo še obrisati se morava. Zmeraj ista pesem, je Neli zmajevala z glavo. Zmeraj jo čakava. Jo, kaj pa je, saj sva že tu. Zofi in Oskar sta urno pritekla. Lahko se odpravimo. Gremo skozi čarobni gozd, da vidimo, ali čarobne vrtnice še cvetijo, je predlagala Lili. Kaj pa je to?
Na jasi sredi gozda so zagledali velikega belega konja z lesketajočim se rogom na čelu. Samorog, je zašepetala princeska Lili. Takšnega konja poznam samo iz starih zgodb in knjig. 4 prijatelji so se radovedno splazili bliže. Samorog je bil čudovit. Grizlja naše vrtnice, je ogorčeno zaščebetala Nili. Stoj, je zaklicala Lili. Mojih čarobnih vrtnic ne smeš jesti. Samorog je prestrašeno dvignil glavo. V tem trenutku je izza drevesa stopil mlad princ. V roki je držal čarobno vrtnico. Jaz sem princeska Lili, to pa so Neli, Zofi in Oskar. Kdo si pa ti? Odkot prihajaš? Je začudeno vprašala Lili. Moje ime je princ Vladimir in moje kraljestvo se imenuje Ledena dežela. Tam je samo led in mraz. To pa je Rozalija, moj dragi Samorog. Kaj pa delaš tu? Je še naprej spraševala Lili. Enkrat sem hotel videti zelene travnike in pisane rože. Poleg tega pa naj bi svoji mami, snežni kraljici, prinesel čarobno vrtnico. Zakaj pa prav čarobno vrtnico? Je hotela vedeti Lili. Z njeno čarobno močjo bi si rada izpolnila veliko željo, je pojasnil princ. To bo tvoja mama gotovo razveselilo, je odgovorila princeska Lili. Če želiš, ti pokažem svoj čarobni vrt. A že kmalu se je stemnilo in Vladimir se je moral vrniti v svoje kraljestvo. Morda se še kdaj vidimo, je rekel ob slovesu, sedel na svojega samoroga in odletel. Čez nekaj dni je princeska Lili pred gradom zaslišala škrtanje in ropot. Odprla je vrata. Pred grajskimi stopnicami so stale srebrne sani, ki sta jih vlekla 2 mogočna severna medveda. Kaj pa je to? Je vprašala Lili. Nenavaden možiček, ki je sedel na saneh, je brez besed izročil lesketajoče se pismo. Princeska ga je odprla in brala. Draga princeska Lili, odkar sem se vrnil, se v mojem kraljestvu dogajajo čudne stvari. Rozalija se zelo slabo počuti. Potrebujem tvojo pomoč. Tvoj princ Vladimir. Greste z menoj? Je Lili takoj vprašala svoje prijatelje. Seveda, s teboj gremo, so zaklicali Neli, Zofi in hrošček Oskar. Na saneh so skupaj odleteli k princu Vladimirju. Že oddaleč so videli njegovo čudovito ledeno deželo, ki se je lesketala v soncu. Tam, je vzkliknila Lili. Vidite, tam spodaj nam maha princ Vladimir. Sani so lahno pristale v globokem, mehkem snegu. Vladimir je pozdravil Lili in njene prijatelje. Kaj se je zgodilo? Kako je z Rozalijo? Je razburjeno vprašala princeska Lili. Z Rozalijo je slabo, vendar gremo lepo po vrsti, je odgovoril princ Vladimir. Najprej vam bom pokazal svoj čudoviti svet ledenih kristalov, v katerem žal vlada popolna zmešnjava. O, groza, je vzkliknila Lili. Velike ledene gore in kraljeva palača se vendar topijo, stolpi se že nagibajo. Še veliko hujše je tožil princ. Vidiš snežinke in živali? Utrujene so in slabotne, kot naš snežni škrat ledenko, iz čigar ust sicer zmeraj prihaja zimski mraz. Zdaj pa je zelo nesrečen. Ob njegovem dihu se naenkrat vse topi. Kje pa je tvoja mama, snežna kraljica? Ga je prekinila princeska Lili. Mama se je umaknila v svojo prestolno dvorano. Ne ve, kaj naj stori in je že povsem obupala. Prosim, odpelji me k njej,
je Lili priganjala princa. Vladimirjeva mama je sedela na topečem se ledenem prestolu in obupano tožila. Odkar se je Vladimir vrnil z vrtnico, se moje kraljestvo topi. Kaj ste si zaželeli pred čarobno vrtnico? Je vprašala princeska Lili. Samo malo toplote, je odgovorila kraljica. In to je bila napaka. Nam lahko pomagaš, Lili? Princeska je za trenutek premišljevala, nato je rekla. Vrtnico bom začarala v ledeno rožo, potem se bo mraz vrnil in vse bo spet v redu. Princeska Lili se je dotaknila čarobne vrtnice, ki se je takoj spremenila v ledeno rožo. Zdaj je vaše kraljestvo rešeno, je sijala. Na, takšnemu hokusu pokusu ne verjamem, je godrnjal ledenko. Nikoli več ne bom imel ledenega diha. Poskusi vendar, je princeska Lili spodbudila ledenka. A on jo je samo nejeverno gledal. Stori, kar ti pravi, mu je ukazala kraljica. Ledenko je globoko zajel sapo, lica so se mu napela in puhnil je naravnost v majhnega Oskarja. O ne, sta zacvilili zofi in Neli. Hrošček se je v trenutku spremenil v ledeno kocko. Samo ledenko je navdušeno ploskal. Hura, spet deluje! Veselo se je vrtel, dokler ni opazil, kaj je storil. Žal mi je, se je opravičil. Kaj bomo pa zdaj? Je že dobro, ledenko, ga je potolažil princ Vladimir. Oskarja bom osvobodil s svojim mečem. Vladimir se je z rezilom previdno dotaknil ledene kocke, ki se je takoj razletela na 1000 koščkov. Princeska Lili je olajšana objela tresočega se Oskarja. Zdaj bi rada videla, kako je z Rozalijo, je rekla princeska Lili zaskrbljeno. Odkar sem se vrnil iz svojega vilinskega kraljestva, Rozalija globoko in trdno spi, je odgovoril Vladimir. Ojej, to moja čarovnija ne more pomagati, je rekla Lili, ko je videla spečo Rozalijo. Princeska je malo premišljevala. Čarobne vrtnice, ki jih je Rozalija pojedla, so povzročile globok spanec. Le moja čarobna zelišča ji lahko pomagajo. Vrečico z zelišči je hitro pomolila Rozaliji pred smrček. Najprej se ni zgodilo nič. Nato pa je Rozalija počasi odprla oči, zasopihala in se stresla. Z glasnim rezgetom je skočila na noge. Princeska Lili jo je s sijočim nasmehom pobožala po belem kožuhu. Lepo, da si spet na nogah, zelo si nas prestrašila. Princeska Lili, dobra vila si, je rekla snežna kraljica. Zdaj pa se le hitro vrni v svojo domovino. Ti in tvoji prijatelji imate od mraza že rdeče noske. Snežna kraljica je objela Lili. Rešila si naše kraljestvo in Rozalijino življenje. Zato naj bo Rozalija odslej tvoja. Varno vas bo pripeljala domov in bo zmeraj tvoja zvesta prijateljica. O, kako sem vesela, je vzkliknila princesa Lili in objela Vladimirja. Nato so prijatelji na Rozalinem hrbtu poleteli domov. Kmalu je lahko Lili v daljavi prepoznala svoj razsvetljeni grad. Končno bomo spet doma, si je mislila in se veselila svojih pisanih rož ter zelenih travnikov. Nič več ledu, snega in mraza. Prijatelji so jo že nestrpno pričakovali. Povejte nam, kaj ste doživeli? Govorili in klepetali so drug čez drugega. Predvsem pa so občudovali samoroga. Vsak se ga je hotel dotakniti in posedeti na njegovem hrbtu. Rozalija je potrpežljivo dovolila, da so jo božali.
a princeski Lili so se kmalu začele zapirati oči. Zelo sem utrujena, je rekla prijateljem in zehala. Mislim, da je čas, da gremo vsi v posteljo. Rozalijo je odpeljala v njen novi hlev, nato se je povzpela po širokih grajskih stopnicah v spalnico in se vlegla v svojo cvetlično posteljo. Z glasnim vdihom je Lili zaprla oči. Nenadoma pa je iz daljave zaslišala tiho rezgetanje. Zaspano je dvignila glavo in prisluhnila v noč. To je Rozalija. Gotovo se počuti osamljeno, si je mislila princeska Lili. Morda bi morala k njej. Spalni srajčki in z odejo pod roko je Lili stekla v Rozalijin hlev. Vem, Rozalija, to je tvoja prva noč daleč od doma. Danes bom ostala pri tebi. Princeska se je ulegla na slamo zraven samoroga in zadovoljnim nasmehom na ustnicah zaspala. Ja, čudovita pravljica, kaj ne? Bravo, princeska, za pogum ter pomoč, ki jo je princ potreboval. In čestitke za tvoje čarobne dotike ter čarobna zelišča. Zala, najlepša hvala za idejo v čudoviti pravljici. Otroci, mojim knjižnim kotičkom pa lahko prisluhnete še pravljici z naslovom Anja in samorog, ki jo je samo za vas prebral Lovro. Prijeten pozdravček Zali, Aneju in pa seveda vsem tistim, ki radi prisluhnete pravljičnemu svetu v mojem knjižnem kotičku. Lepo se imejte. Naj bodo vaši dnevi čarobni in se kmalu spet poslušamo. Čau, čau. Si pa res prijazna princeska. A to je ta čarobna vrtnica. Samo trenutek, otroci, takoj bom z vami. Evo, že hitim. Opa, ja kaj pa je to? Čeveljček. Zelo lep, ampak meni žal premajhen. Le čigav bi bil lahko ta čeveljček. Pa kako lepa obleka, pa buča, metla, čarobna palčka. Se mi že svita. Danes je na vrsti pravljica bratov Grimm z naslovom Pepelka. Predlagam, da se udobno namestimo in prisluhnemo tej čudoviti pravljici. Pa še ura tiktaka. Slišite? In kmalu bo 12. Pepelka. Nekoč je živela prijazna, ljubka deklica, ki je bilo ime Pepelka. Ko je bila še čisto majhna, je umrla mama in njen oče se je na novo poročil. Nova žena je imela 2 udobnih hčeri, ki sta s Pepelko ravnali kot služkinjo. Nekega jutra je nekdo potrkal na vrata njihove hiše. Pepelka jih je odprla in na pragu je stal eleganten sel. Izročil ji je zlato ovojnico. Drevi bo v gradu velik ples. Princ praznuje rojstni dan, je dejal. Vsa dekleta iz kraljestva so povabljena. Vabilo gotovo ni zate, je vzkliknila starejša sestra in Pepelki iztrgala pismo iz rok. Ampak sel je rekel, da so povabljena vsa dekleta, je ugovarjal Pepelkin oče.
Seveda lahko gre tudi ona, mu je pritrdila mačeha. Še prej pa mora opraviti vse svoje naloge. Ampak naj se Pepelka še tako trudila, dela ni in ni hotelo biti konec. Zato so poskrbele mačeha in polsestri. Zlikaj mi obleko, počeši mi lase, nalakiraj mi nohte, prinesi mi ogrlico. Sta se privoščljivo hihitali polsestri. Ali še vedno nisi končala? Domišljavo sta se ji rogali in se nato brez nje odpeljali na ples. In uboga Pepelka je sama sedela ob kaminu. Želim si, da bi tudi jaz imela lepo obleko in bi lahko spoznala princa, je vzdihnila. Takrat pa je sobo napolnila bleščeča svetloba in prikazala se je vila. Obriši si solze, Pepelka, je dejala. Tvoja dobra vila sem in kar nekaj stvari morava opraviti. Pojdi na vrt in mi prinesi največjo bučo, kar jih boš našla, je prosila Pepelko. Čira, čara, vila je zamahnila s čarobno paličico in buča se je spremenila v imenitno kočijo. Nato je vila na travniku poiskala 4 bele miške in podgano. Čira, čara, in spremenile so se v 4 bele konje in elegantnega kočijaža. Zdaj pa še ti, Pepelka, je rekla vila. Čira, čara. In Pepelkina preprosta obleka se je spremenila v obleko iz mehke svile, njeni copati pa so postali stekleni čeveljci. Toda bodi previdna, je rekla vila. Točno ob polnoči, ko bo ura v stolpu zadnjič odbila, bo čarovnije konec in vse bo izginilo. Ko je Pepelka stopila v plesno dvorano, so se prav vsi gostje obrnili k njej, tudi princ. Tako jo je prosil za ples. Pepelkini polsestri sta jo zavistno gledali, kako sta plesala. Čez čas pa se je od nekod zaslišalo globoko donenje. Bam, bam. Bila je ura v stolpu. Pepelka se je spomnila vilinjinega svarila. Vedela je, da bo čarovnije vsak čas konec. Oprosti mi, je rekla princu, ampak zdaj moram oditi. Princ je stekel za njo, vendar je bilo žal prepozno. Našel je samo stekleni čeveljček, ki ga je izgubila med tekom. Naslednji dan se je princ s čeveljčkom odpravil iskat čudovito deklico. Vsako dekle iz kraljestva naj si ga pomeri, je ukazal. Dekleta so si druga za drugo poskusila obuti čeveljc, vendar nobeni ni bil prav. In slednjič je prišel do Pepelkine hiše. Čeveljček sta si skušali najprej pomeriti polsestri, vendar zaman. Zakaj pa ga ne bi poskusila obuti še Pepelka, je tedaj pogumno predlagal oče. Princ je tudi njej pomeril čeveljc in nataknil ji ga je brez težav. Prav ti je vzkliknil. Mojega iskanja je konec. Se boš poročila z menoj? Pepelka je nemudoma privolila. Ampak saj Pepelke sploh ni bilo na plesu, je jezno zavpila mačeha. Takrat pa se je nenadoma prikazala dobra vila. Pepelkino obleko je še enkrat spremenila v čudovito plesno krilo. Zdaj ni bilo nobenega dvoma več. Pepelka je bila tisto dekle, ki jo je iskal princ.
Pepelka in princ sta se poročila ter srečna in zadovoljna živela do konca svojih dni. Pepelkini polsestri pa sta si morali zdaj sami čistiti čevlje in likati oblačila in zato sta bili še bolj nezadovoljni kot prej. Čudovita pravljica, kaj ne, otroci? Sem pa zelo vesela, da smo našli deklico, ki je prav tale čeveljček. Super! Kot vedno vas vabim, da se mi pridružite v mojem knjižnem kotičku, kjer vas čaka že mnogo novih pravljic. Se že veselim, da jih boste lahko gledali. Adijo! Čao! Pozdravljeni, dragi otroci, dobrodošli v mojem knjižnem kotičku. V današnji morsko obarvani pravljici bomo spoznali deklico, ki se je zaljubila v princa. Predlagam, da se udobno namestimo in prisluhnemo pravljici nastali izpod peresa slovitega pravljičarja Hansa Christiana Andersena z naslovom Mala morska deklica. Daleč, daleč v morju, kjer je voda kristalno čista, leži skrivno kraljestvo. Tam, mnogo milj pod valovi, se razprostira čudovito sinja pokrajina, polna lesketajočih se ribic in koralnih grebenov, ki cvetijo v smaragdno-zeleni, škrlatni in zlati barvi. Tam živijo podmorski ljudje. Plavajo, se pomenkujejo in igrajo. V najglobljem delu tega kraljestva je stala palača podmorskega kralja. Njene mogočne stene so bile prekrite školjkami, ki so se odpirale in zapirale s plimovanjem. Visoka, obokana okna so bila narejena iz svetlikajočega se jantarja. Ob mirnih dnevih so bila odprta, tako da so lahko ribice švigale v palačo, kot bi na kopnem morda ptički. Okoli palače je bil veličasten vrt, poln nežno valujočih morskih dreves. Žena podmorskega kralja je umrla pred mnogimi leti, imel pa je 6 hčera. Srečen jih je opazoval, kako plavajo po vrtu, skrbijo za rastline in božajo ribice. Vseh 6 princes je bilo čudovito lepih, a najmlajša je bila najlepša. Oči so se ji lesketale modro kot morje. Njeno slogo telo se ni končevalo z nogami, temveč z elegantnim ribjim repom. Najmlajša princesa je bila tiha, zamišljena in dobrosrčna deklica. Medtem ko so njene sestre klepetale s prijatelji, je plavala med morskimi cvetlicami ter sanjarila o dogodivščinah v oddaljenih krajih. Včasih je odšla k svoji ljubi babici, ki je pripovedovala o drugem svetu nad njimi, o krajih tam, kjer se valovi srečajo z obalo. Kako je na kopnem? Je spraševala mala morska deklica. Stara podmorska kraljica je za trenutek pomislila. Človeški svet je nenavaden in osupljiv, je odgovorila. Poln je mest in vasi, obal in pol. Tam zgoraj so celo rože drugačne. Lepo dišijo, tu pa ne. Medtem ko je babica pripovedovala, si je mala morska deklica skušala predstavljati, kako je hoditi po 2 nogah in čutiti vetrič na obrazu.
Nad vse si je želela, da bi lahko plesala kot človeška deklica, da bi videla sončne žarke sijati skozi oblake in slišala ptičje petje. Ko morska deklica dopolni 15 let, je rekla babica, sme odplavati na površje. Potrpi, mala moja, kmalu boš prišla na vrsto. Nekega dne boš sedela na skali in strmela čez valove. Videla boš velike ladje in na nebu galebe v letu. Morda boš ozrla celo kopno, kako se vzpenja ob morju. Mala morska deklica je ob tej vznemirljivi misli zamahnila z repom. Okoli nje je zaplesal roj svetlikajočih se mehurčkov. Njena najstarejša sestra bo kmalu dopolnila 15 let in bo smela prvič odplavati na površje. Vsaka princesa je bila leto dni starejša od naslednje. Še 5 let je bilo do takrat, ko bo mala morska deklica lahko človeški svet videla na lastne oči. Ko je prišel rojstni dan najstarejše princese, je ta morala mali morski deklici obljubiti, da ji bo ob vrnitvi povedala vsem, kar bo videla. Plavala in plavala sem proti površju, je najstarejša princesa poročala sestram, ko se je vrnila. Ko sem pomalila glavo skozi valove, je bilo nebo užarjeno s sončnimi žarki. Na licih sem začutila topel zrak. Bilo je čudovito. Kaj pa kopno? Je vprašala mala morska deklica. Si videla kopno? Najstarejša princesa je pokimala. Opisala je množico luči v pristanišču in zvoke, ki jih je prineslo iz vasi ob morju. Slišala sem glasove ljudi na ulicah, ropot koles koči na tlakovcih in cerkveni zvon. O, kako lepo je zvenel. Tega nikoli ne bom pozabila. Mala morska deklica ni preslišala niti besedice. Opisi človeškega sveta so se izdeli še lepši kot kadarkoli prej. Tisto noč je v svoji sobi v palači sedela ob oknu in gledala skozi indigo modro vodo. Če je zaprla oči, je skoraj lahko slišala odmev tistih cerkvenih zvonov daleč nad sabo. Kako je hrepenela, da bi še sama slišala njihovo pesem. Vsako leto je ena od sester morske deklice prišla na vrsto, da je odplavala na površje. Druga princesa je pripovedovala v zlatem sončnem zahodu in vijoličasto obarvanih oblakih. Tretja princesa si je upala več. Odplavala je v majhen zaliv in videla človeške otroke, kako se igrajo na plaži. Opisala je, kako so se hihitali, vsakič, ko jih je morska pena požgečkala po prstkih na nogah. Četrta princesa je ostala daleč stran od obale. Mali morski deklici je povedala o ogromnih ladjah, ki so se zibajoč se na valovih plule mimo nje, pa o mornarjih na palubi, ki so se oprijemali vrvi in ograj. Peta princesa je imela rojstni dan po zimi. Mala morska deklica je trepetala, ko je sestra opisovala velikanske ledene gore, ki so molele iz vode. Velike so bile kot katedrale in se lesketale kot diamant. Zdaj samo še morska deklica ni videla človeškega sveta. Ko se je njenih 5 sester prijelo za roke in odplavalo na površje, da so sedele na skalah in pele mimo vozečim ladjam, je morala sama ostati doma. Uboga mala morska deklica je plavala po domačem vrtu in se z vsem srcem želela biti z njimi. Ko bi le imela rojstni dan že danes, je rekla zamišljeno. Vem, da mi bo svet tam zgoraj nad vse všeč. In končno je tudi mala morska deklica dočakala svoj 15. rojstni dan. Babica je počesala dolge temne lase, jih spletla, okrasila s školjkami pokrovačami in biseri kremne barve. Zdaj si pripravljena, je prijazno rekla. Zdaj si odrasla.
Druge morske princese so se zbrale okrog najmlajše sestre. Mala morska deklica jim je pomahala in odplavala proti površju. Počutila se je lahkotno in živahno kot mehurček, ki se dviga skozi vodo. Nasvidenje, je zaklicala svojim čudovito zvonkim glasom. Kmalu se vidimo. Ko je mala morska deklica pomorila glavo skozi slane valove, je bil večer. Na obzorju je zahajalo sonce. Prvič v življenju je videla nebo, ožarjeno vijoličasto, rožnato in zlato. Oči so se ji iskrile od sreče. O, je presenečeno dahnila. Ladja! Bližala se je lepa galeja. Iz notranjosti se je slišala živahna glasba. Na palubi so prepevali mornarji. Mala morska deklica je odplavala bližje. Ko so se valovi dvignili ob boku ladje, je pokukala skozi eno izmed oken. Notri je zagledala moške in ženske, ki so plesali. Oblečene so bili v slavnostne satenaste plesne obleke, čipkaste naborke in veličastne klobuke s perjem. Med njimi je stopal mlad princ z zlato krono ter se priklanjal damam in gospodom. Ko se je obrnil proti oknu, so mu kot oglje črne oči sijale v soju svetilk. Orkester je zagodel še eno skladbo in vsi so se postavili okrog princa, ploskali ter peli. Najbrž ima rojstni dan, tako kot jaz, se je zasmejala mala morska deklica. Frr, pok, šu. Nenadoma je v nebo švignila žareča krogla. Mala morska deklica se je prestrašena potopila, ko pa je znova zbrala pogum, da pogleda nad valove, ni mogla verjeti svojim očem. Nebo je bilo svetlo kot podnevi. Z njega so se sipali slapovi zlate in škrlatne barve. Princ in njegovi prijatelji so prišli na krov v čudovato gnjemet. Ko bi le lahko slišala, kaj govorijo, je šepnila. Odplavala bom malo bližje. Mala morska deklica se je odrinila z repom, toda valovi so bili zdaj višji. Vsakič, ko je hotela zaplavati proti ladji, so jo sunili stran. Iz globin oceana se je razlegalo grozeče hrumenje. Bližala se je nevihta. Ognjemeta je bilo konec. Ladjo je močno nagibalo in premetavalo. Nad njo so se zbrali nizki temni oblaki in nebo je razparal blisk. Njeno leseno ogrodje je stokalo, ko so se mornarji borili z vetrom in dežjem. Nenadoma je razburkano morje ladjo dvignilo kot igračko, že naslednji trenutek pa je treščila ob črno-modro vodo. Strahovito je počilo in glavni jambor se je razklal na pol. Mala morska deklica je z grozo opazovala, kako potrgana jadra in deli jambora frčijo v morje okoli nje. Galeja je tonila. Kje je princ? Je zavpila zadihana in s pogledom švigala med razbitinami. Rešiti ga moram. Begala je sem in tja med srditimi valovi. Končno ga je zagledala. Oči je imel zaprte. Mala morska deklica je zgrabila princa in pazila, da je imel obraz nad vodo. Bila je dolga in strašna noč. Ko se je nevihta končno pomirila, je mala morska deklica videla, da jo je s princem zaneslo proti zapuščeni obali. Sonce je pravkar vzhajalo. Mladeniča je položila na pesek in oblikovala mahen vzglavnik za njegovo glavo. Sončni žarki so ga začeli počasi prebujati. Prosim, živi, je zašepetala mala morska deklica in ga nežno poljubila. Nekje se je oglasil cerkveni zvon. Mala morska deklica je skočila nazaj v peneče se valove.
Na obalo je pritekla deklica in ko je ob vodi zagledala gospodsko oblečenega fanta, je presenečeno zavpila. Poklicala je na pomoč, takrat pa je princ počasi odprl oči. Kje pa sem? Je vprašal in mežikajoč gledal deklico. Mala morska deklica je iz daljave opazovala, kako se princ smehlja ljudem na obali. Užalostilo jo je, da smehljaj ni namenjen njej. Kako bo izvedel, da je bila ona tista, ki ga je rešila? Od takrat se je mala morska deklica spremenila. Babica jo je opazovala, kako z otožnim pogledom poseda na vrtu. Princesa je mislila samo še na čednega princa z ogleno črnimi očmi. Včasih je odplavala na površje in upala, da ga bo zagledala na obali. Srce jo je bolelo, tako si ga je želela videti. Njenim sestram je bilo težko, da je bila tako nesrečna. Ta princ, je vprašala najstarejša princesa, ali je postaven, temnih oči in svetlečih črnih las? Mala morska deklica zavzeto prekimala. Ali veš, kdo je? Pridi z nami, jo je povabila najstarejša princesa in sestre so se prijele za roke ter se skozi nemirno vodo dvignile na površje. Poglej tja, v tisti palači živi tvoj princ, je povedala najstarejša in pokazala na marmornato palačo. Mala morska deklica je zaplavala na gladko skalo pod balkonom na palači. Sedela je in čakala. Mnogo ur je minilo, preden je kdo prišel. Nenadoma pa je srce male morske deklice poskočilo od sreče. Čez ograjo na balkonu se je sklanjal njen princ. Res je bil tako čeden, kot se je spominjala. Od tistega dne je mala morska deklica palačo obiskala vsak dan. Najbolj je bilo všeč, ko je princ sam stal na balkonu in gledal v morje. Kako si želim, da bi bila človeška deklica, je zavzdihnila. Vse bi dala, da bi lahko stala tam zgoraj, da bi plesala in hodila ob svojem prelepem princu. Dnevi so minevali in bolečina v srcu male morske deklice je bila vse hujša. Podmorski kralj in njegove hčere so se na vse moč trudile, da bi jo nasmejali. Zanjo so priredili plese in bankete, zabave in slavja, pa nič ni pomagalo. Nekega dne mala morska deklica ni več zdržala. Naskrivaj se je odkradla iz kraljeve palače in odhitela proti zloveščim globinam čisto na koncu očetovega kraljestva. Obiskala bom morsko čarovnico, si je rekla. Morda mi ona lahko pomaga. Vsakdo je poznal mogočno in strašno morsko čarovnico, le malo kdo pa jo je tudi videl. Da je prišla do njene hladne in mračne votline, je mala morska deklica morala preplavati divje vrtince, grozljiva brezna in temne podmorske gozdove, polne popadljivih jegulj. Tam je bilo morsko pokopališče. Ko je plavala mimo, je drgetala v strašnem pogledu na ladijske razbitine, izgubljene zaklade in okostja davno umrlih mornarjev. Mala morska deklica je prišla do votline, ki sta jo varovali dve velikanski morski kači. Zvijali sta svoji telesi in strašnima jezikoma sikali proti njej. To je bilo domovanje morske čarovnice. Ko se je iz notranjosti razlegel predirljiv krik, sta se morski kači umaknili od vhoda. Dober dan, je zaklicala mala morska deklica in zaplavala v votlino. Smem naprej? Morska čarovnica je srepo strmela iz mraka. Malo morsko deklico je že pričakovala. Čemu si prišla, že vem, je rekla in pokazala na skalo ob kotlu, v kateri je živahno brbotalo. Mala morska deklica je sedla.
Želiš se znebiti svojega bleščečega repa in hoditi kot človeška deklica? Je nadaljevala morska čarovnica. Je tako? Mala morska deklica je iskreno pokimala. Morska čarovnica je nagnila glavo nazaj in se zakrohotala. Ti trapasto bitje, se je posmihnila. A kdo sem jaz, da bi razočarala princesko? Rada bi pridobila prinčevo ljubezen, kaj ne? Pravzaprav sanjari samo še v tem. Lahko ti pomagam, toda za plačilo. Kaj vam lahko dam? Je zmedeno vprašala mala morska deklica. Morska čarovnica je priprla oči. Hotela je tisto najdragocenejše, kar je princesa premogla. Njen glas. Čarovnica je slišala, kako prečudovito zna peti najmlajša hči podmorskega kralja. Z ničemer manjšim se ne bi zadovoljila. Dala ti bom napoj, ki bo tvoj rep spremenil v človeške noge, ki si jih tako želiš. Toda ko boš stopala po kopnem, jo je opozorila morska čarovnica, te bo vsak korak bolel, kot bi hodila po rezilu. Mala morska deklica je prebledela. Srce je razbijalo, vendar je pokimala. Videti boš tako ljubka kot katerakoli človeška deklica, je nadaljevala čarovnica. Ampak če se princ ne zaljubi vate, bo vse izgubljeno. Če se poroči z drugo, se boš naslednje jutro spremenila v morsko peno in izginila za zmeraj. Morska čarovnica je s polico vzela stekleničko in jo potopila v brbotajoči kotel. Napolnila se je žarečo rjavo rdečo tekočino. Mala morska deklica je s trepetajočo roko segla po napoju in švignila iz čarovničine votline. Princeska se je vrnila domov. Samo ribice so jo prišle pozdraviti, vsi drugi so bili že v posteljah. Z Bogom, dragi oče, je zamrmrala. Z Bogom, babica, z Bogom, drage sestre, nadvse rada vas imam. Nato je zamahnila z bleščečim repom in odplavala proti površju. Ko je dosegla obalo, je odprla stekleničko s čarobnim napojem. Bil je grenek in gnusen, a ga je spila do zadnje kapljice. Bam! Telo je prebodla takšna bolečina, da se je opotekala. Zdelo se je, da se ji telo deli na dva dela. Onesvestila se je in padla v pesek. Ko je znova odprla oči, je ob njej nekdo sedel. Dovoli, da ti pomagam, je zaslišala mehek glas. Mala morska deklica je globoko vdihnila. Princ je položil roko okoli nje in jo dvignil s tal. Ker je bil včasih ribi rep, je imela zdaj dve elegantni človeški nogi. Princ se je vljudno predstavil. Mala morska deklica je obupano skušala odgovoriti, a ni mogla izreči niti besedice. Čarovničina obljuba se je uresničila. Zavedno je izgubila glas. Lahko je le pokimala, oči pa so ji žarele od bolečine. Gospodski mladenič je odvedel v svojo marmornato palačo, zmeden za voljo lepe neznanke. Dvorjanke so zanjo nemudoma poiskale svileno obleko. Zdela se je kot privid, čeprav ni mogla ne govoriti, ne peti. In kmalu so vsi v palači govorili o skrivnostni, nemi prišlekini. Kraljeva palača se je zdela tuja in nenavadna, vendar mala morska deklica ni pogrešala podmorskega doma. Celo hoje po nogah se je privadila. Vsak korak jo je bolel, kot bi se urezala z nožem, a je bilo muke vredno prenašati. Kamorkoli je princ šel, je malo morsko deklico vzel s seboj. Hodila, jahala, potovala in obvedovala sta po vsem kraljestvu. Vsakič, ko je mala morska deklica pogledala princa, je bil njen pogled poln ljubezni.
toda mladenič v njem ni nikoli spredvidel resničnega pomena. Nekega dne je princ malomorsko deklico poklical v svojo sobano. Novico imam, je rekel in se namrščil. Čas je, da si poiščem nevesto. Odpotovati moram k princesi v tujo deželo. Moji starši vztrajajo, da se poročim z njo, čeprav mi ni do tega. Srce male morske deklice napolnilo upanje. Princa je prijela za roko. S to princeso se ne morem poročiti, je priznal. Imam drugo, skrivno ljubezen. Nekoč me je neka deklica rešila, da nisem utonil. Bila je prijazna in lepa, tako kot ti. Vem, da je ne bom nikoli našel, toda ona je edina oseba, ki jo bom kdajkoli ljubil. Prinčeve besede so prebodle srce male morske deklice. Spomnila se je jutra po brodolomu. Še vedno je lahko čutila, kako jo je stiskalo pri srcu, ko se je skrivala med valovi in gledala princa ležečega na pesku. Mala morska deklica si je želela, da bi mu lahko povedala resnico, da je ona njegova rešiteljica in ne deklica, ki se ji je nasmehnil. Storiti pa ni mogla ničesar. S težkim srcem je princu pomagala pri pripravah na potovanje. Ko je prinčeva galeja prispela v tuje pristanišče, se je tam zbralo celo kraljestvo, da ga pozdravi. Oglasile so se fanfare. Konji so se vzpenili na zadnje noge, na obali so stali dvorjani. Čisto na koncu pomola je čakala princesa. Pozdravljeni, vaša visokost, se je nasmehnil princ in pokleknil na eno koleno. Mala morska deklica je od osuplosti odprla usta. To princeso je nekoč že videla. To dekle je priteklo na obalo po nevihti tistega usodnega dne. Bila je lepša, kot se jo je spominjala. Imela je bujne svetle lase, ustnice kot popek vrtnice in iskrive modre oči. Princ je objel princeso in jo večkrat zavrtel. Ti si bila, je vzkliknil. Ti si dekle, ki me je rešilo. Brez tebe bi ležal na dnu morja. Sanje so se mi uresničile. Mali morski deklici se je zlomilo srce. Ko je po prstih stopala vstran, je slišala, kako je princ svojo novo ljubezen prosil za roko. Cerkveni zvenovi so oznanjali veselo novico. Poroka je bila veličastna. Princ in princesa sta se poročila na kraljevi galeji. Mala morska deklica je tiho opazovala, kako sta si obkrožena z družino in prijatelji obljubila zvestobo. Nevesta je sijala od sreče. Princu so se črne oči svetile kot mali morski deklici tisto noč, ko je smela prvič na površje oceana. To je moja zadnja noč, je pomislila tedaj. Kmalu se bom razblinila v nič kot pena na morski gladini. Počakaj, še je upanje, je zaklical nek glas. Mala morska deklica je stekla k ograji in pogledala čez krov. Videla je svojih 5 sester, ki so molele glave iz vode. Njihovi čudoviti lasje so bili ostriženi na kratko. Dale smo jih morski čarovnici, je povedala najstarejša. V roki je držala bleščeče bodalo. Za plačilo nam je dala ta nož. Uporabi ga, da ubiješ princa in urok bo premagan. Lahko se boš vrnila domov in znova postala morska deklica. Mali morski deklici so se od hvaležnosti orosile oči. Vzela je nož in stekla proti prinčevi kabini. Toda ko je stala pred njo, ni mogla vstopiti. Pomislila je na njej tako ljubi obraz in spoznala, da mu nikoli ne bi mogla storiti hudega. Tako je bodalo zagnala čez krov, daleč v ocean.
Valovi okrog njega so se obarvali krvavo rdeče, ko je potonilo med sence. Srce male morske deklice je bilo prepolno ljubezni do princa. Ob zori je zaprla oči in ko se je jutranje sonce dotaknilo gladine, je skočila v vodo. Ko je že mislila, da se spreminja v morsko peno, pa je okoli sebe zaslišala tisoče ubranih glasov. Pridi z nami, pridi z nami. Mala morska deklica je nenadoma začutila, da se dviga v nebo. Obdal jo je roj zlatih zračnih duhov, ki se je združil v čudoviti objem. Mi smo zračne hčere, so zapele. Pomagamo drugim. Čisti duhovi, kakršni so naši, ne morejo umreti. Zaradi dobrih del in dobrote bomo nekega dne prejele nesmrtne duše. Tvoje srce je prav tako nesebično in zvesto. K nam sodiš, mala morska deklica. Dvigni se in začuti toploto sončnih žarkov. Malo morsko deklico je prevzel mir. Pod njo sta na palubi stala princ in nevesta in gledala na morje. Z Bogom, ljubezen moja, se je nasmehnila. Bodi srečen. Kako čudovita pravljica, kaj ne? Brava, mala morska deklica, za pogum in odločenost. In verjamem, da še danes živiš, da si srečna in da opazuješ princa in njegovo princeso. Ja, čudovita pravljica, kaj ne? Otroci, v mojem knjižnem kotičku pa lahko prisluhnete še mnogim drugim pravljicam slovitega pravljičarja Hansa Christiana Andersena. Vabljeni k poslušanju. Lepo se imejte, bodite srečni in se kmalu spet poslušamo. Čau, čau. Ja, neuslišana ljubezen. Pozdravljeni, dragi otroci! Ravno brskam po knjigi in iščem, katero pravljico bi danes izbrala za vas. Namreč v mojem knjižnem kotičku se nahaja ogromno zanimivih pravljic, ki že čakajo na vas, zato se le naročite. Za današnji dan pa sem izbrala eno zelo zanimivo pravljico z naslovom Lepotica in zver. Predlagam, da se udobno namestimo in prisluhnemo tejle pravljici. Pred davnimi časi je v mestu v razkošni hiši živel bogat trgovec s 3 hčerami. Starejši 2 sta bili sebični in domišljavi. Najmlajša, ki so jo zaradi očarljive zunanjosti klicali Lepotica, pa je bila dobrosrčna, iskrena in velikodušna. Trgovec je zaradi slabih kupčij izgubil velik del premoženja in se je moral s 3 hčerami preseliti v skromno kočo na podeželju. Lepotica se je zlahka navadila na novo življenje, sestri pa sta se nenehno pritoževali. Nekega dne je oče oznanil, da mora odpotovati v mesto. In ker se mu je obetal posel, ki bi ga lahko rešil denarnih skrbi, je hčerem obljubil, da bo vsaki prinesel darilo. Starejši sta takoj zahtevali obleke in dragulje, medtem ko si je Lepotica zaželela samo vrtnico. Žal se trgovcu načrti niso posrečili in domov se je odpravil praznih rok. Ko ga je na poti presenetil snežni vihar, se je poiskal zavetje v na videz zapuščenem gradu. Naslednje jutro se je zastrmel skozi vrata v ograji in pogled mu je obstal na bujno cvetočem rožnem vrtu. Spomnil se je na obljubo, ki je dal Lepotici, segel proti eni od prekrasnih vrtnic in si rekel: tako bom osrečil vsaj eno od hčera.
Nenadoma pa je iz grmovja skočila grozna pošast, trgovca zgrabila za roko in zarjovela. Nehvaležnež, sprejel sem te pod streho, ti mi pa kradeš? Trgovec je momljal opravičilo in pojasnjeval, da je vrtnica darilo za najmlajšo hčer, a zver se ga ni usmilila. Izgovori te ne bodo rešili pred ujetništvom pri meni, razen če mi v zameno za svobodo ne pripelješ lastne hčerke. Po teh besedah mu je pošast predala polno skrinjo draguljev za hčere, da bodo imele od česa živeti med njegovim ujetništvom. Trgovec je nato lahko vrnil domov, da bi se še zadnjič poslovil od deklet. Nesrečni starec je hčeram pokazal zaklad in jim v solzah povedal, kako je prišel do njega in kaj mora storiti v zameno zanj. Lepotica pa se je brez pomisleka ponudila. Ker si v težavah zaradi moje vrtnice, bi te morala jaz spremljati, kakor predlaga zver. Drugi dve hčeri, ki ima ni bilo dosti več do draguljev kot do lastne sestre, sta ga prepričali, da mu ne preostane drugega, in tako se je naslednji dan lepotica z očetom odpravila do gradu. Zver jo je prijazno sprejela, trgovca pa je na hitro odslovila in mu zabičala, naj se ne vrača več. Takoj, ko sta ostala sama, jo je pošast pomirila in ji podarila posebno zrcalo, v katerem je lahko kadarkoli uzrla svojo družino. Lepotica in zver sta se s časoma močno navezali, saj sta vse dneve preživeli skupaj. Vsak večer jo je pošast prosila, naj se poroči z njo. Ona pa jo je zavrnila, češ, da do nje čuti le prijateljstvo. Ko je lepotica nekega žalostnega dne v čarobnem zrcalu videla, da je oče hudo zbolel in obležal v posteli, je odhitela k zveri in jo prosila, ali ga lahko gre obiskat. Pošast je nerada pustila oditi, a jo hkrati posvarila. Jutri greš lahko obiskat svojega ljubega očeta, torej vrni se čez 7 dni, sicer bomo umrl od žalosti. Takoj, ko se je lepotica vrnila domov, se je oče tako razveselil, da je v nekaj dneh povsem okreval. Pomirjena se je že pripravljena za vrnitev v grad, vendar sta jo sestri iz zavisti zaradi razkošnih oblek in dragotin, s katerimi jo je obdarila zver, prepričali, naj z družino ostane še kakšen dan. In ko se je naposled le vrnila k prijazni pošasti, je bila ta že napol mrtva. Šele takrat je spoznala, da jo globoko ljubi, zato je objela in rekla: Nikar ne umri, ljubezen moja. Ko bi le vedel, kako te ljubim in se želim poročiti s tabo. Takrat je umirjajoča zver čudežno izginila in namesto nje se je pojavil čeden princ ter ji zaupal svojo čudežno zgodbo. Zlobna čarovnica ga je spremenila v grozno pošast, njen urok pa je lahko premagalo le dekle, ki bi ga iskreno ljubilo. Ljubimca sta prekipevala od veselja in se radostno objela. Čez nekaj dni sta se poročila in na svatbo sta povabila tudi lepotičinega očeta. Hudobni sestri sta se spremenili v kamnita kipa in zavedno ostali na grajskem vrtu, kjer sta bili priče sreče med ljubko lepotico in njenim ženinom. Konec dober, vse dobro. Še ena izmed pravljic, ki dokazuje, da ljubezen premaga vse težave. Tako, verjamem, da vam je bila pravljica všeč. Če si pa želite slišati še kakšno pravljico, potem le kliknite na moj knjižni kotiček. Lepo se imejte, uživajte, radi se imejte in se kmalu spet vidimo. Čau, čau! Pozdravljeni, dragi otroci! Ponovno dobrodošli v mojem knjižnem kotičku. Danes se nahajamo v bližini navideznega, čarobnega in pravljičnega gradu. Pravljico o deklici z dolgimi lasmi, ki jo je zlobna čarovnica zaprla v stolp, zagotovo že poznate, kaj ne? Pa najbrž tudi veste, da se je na koncu vse dobro izteklo. Ampak kaj vse se je zgodilo vmes? Predlagam,
da se udobno namestimo in prisluhnemo pravljici bratov Grimm z naslovom Motovilka. Mož in žena sta si že dolgo zastonj želela otroka. In ko sta čakala, da pride otrok na svet, je žena pogosto sedela pri oknu v svoji hišici in gledala na prelep vrt. Ta vrt pa je bil v lasti strašne čarovnice. Nekega dne zagleda žena gredico sočnega motovilca, ki si ga neznansko zaželi. Če ne dobim motovilca, je rekla možu, bom umrla. In čeprav je bilo moža hudo strah, je ponoči le smuknil na vrt in nabral košarico motovilca. Ženi je takoj odleglo, ko si ga je pripravila, a prihodnji dan si ga je še bolj zaželila. In tako je mož ponoči smuknil še enkrat na vrt. A komaj je prišel tja, je že zagledal pred seboj togotno čarovnico. To si boš dobro zapomnil, je zakričala. Mož pa je zaječal in ji povedal, kaj si je zaželela njegova žena, ki pričakuje otroka. Takrat se je čarovnica pomirila in rekla: Če je to res, si lahko nabereš motovilca, kolikor hočeš. A moral mi boš dati otroka, ki ti ga povije žena. Jaz bom skrbela zanj kakor mati. Mož je bil tako prestrašen, da je prav vse obljubil. In kakor hitro je otrok prišel na svet, je že prišla čarovnica, dala otroku ime Motovilka in ga odnesla s seboj. Motovilka je bila najlepša punčka pod soncem. Ko je bilo 12 let, jo je čarovnica zaprla v stolp, brez stopnic in vrat. Samo čisto pod vrhom je bila linica. In kadar je hotela čarovnica v stolp, je zaklicala: Motovilka, spusti mi kite! Motovilka je imela namreč tako lepe, dolge lase. Večinoma pa je bila Motovilka sama. Čas si je preganjala s tem, da je sladko prepevala vse mogoče pesmi. Čez nekaj let pa je kraljev sin prihajal skozi gozd in zaslišal petje. Hotel je videti deklico s tako lepim glasom, a ni mogel odkriti nobenih vrat v stolpu. Postavil se je za drevo in kar kmalu je zaslišal čarovnico, ko je zakričala: Motovilka, spusti mi kite! In tako je vedel, kako je mogoče priti v stolp. Ko je čarovnica odšla, je še sam zaklical: Motovilka, spusti mi kite! In že so priletele kite k tlom in kraljevič je splezal po njih v stolp. Motovilka se je najprej grozno ustrašila. Ko pa je kraljevič ljubeznivo spregovoril z njo, jo je strah minil. In ko je vprašal, ali ga mara za moža, ga ni odbila. Ker pa ni vedela, kako naj pride iz stolpa, je rekla: Vselej, kadar boš prišel, mi prinesi kos svilene vrvi. Iz njih bom spletla lestev. A hudobna čarovnica je zalotila lepega kraljeviča. Tako jo je pogrelo, da je pograbila Motovilkine kite in jih odstrigla. Neusmiljeno je napodila ubogo Motovilko v puščavo, kjer je živela v stiski in revi. Še tisti večer je čarovnica privezala odstrižene kite k lini pod streho. In ko je kraljevič prilezel skozi okno, ga je tam pričakala stara čarovnica. Aha, se je posmehljivo zavreščala. Prišel si po svojo ljubico? A lepe ptičke ni več v gnezdu in nič več ne poje. Snedla jo je mačka in ta bo tudi tebi še izpraskala oči, da ne boš nikoli več videl Motovilke. Kraljevič je bil iz obupa ves iz sebe, da je skozi okno skočil iz stolpa. Prestreglo ga je trnje in mu obodlo oči. Potlej je slep taval po gozdu in jokal nad izgubo svoje ljube. In ko je tako ves nesrečen blodil, je nazadnje zabredel v puščavo
kjer je borno živela motovilka. Komaj ga je spoznala, mu je že planila okoli vratu in zajokala. In dvoje njenih solz mu je kanilo v oči in mu jih tako zjasnilo, da je spet lahko gledal kakor prej. Odpeljal je princ motovilko v svoje kraljestvo, kjer so ga z navdušenjem sprejeli. Tam sta potem še dolgo srečno in zadovoljno živela. Konec dober, vse dobro. Tale čarovnica je bila pa res kar kruta do novopečenih staršev, ter pa tudi do deklice, ki jo je kar samo zaprla v stolp. Ampak motovilka, pa tudi princ, sta bila zelo vztrajna ter pogumna, kar se jima na koncu obrestovalo. Sta se s pomočjo ljubezni premagala vse ovire in na koncu srečno živela. In morda živite še danes. Pobrskajte še med ostalimi pravljicami, ki v mojem knjižnem kotičku čakajo nove nadobudne poslušalce. Lepo se imejte, otroci, in se kmalu spet vidimo. Čau, čau! Pozdravljeni, dragi otroci! Dobrodošli v mojem knjižnem kotičku. Za današnjo pravljico sem izbrala prav posebno lokacijo, grad Šenek pri Polzeli. Sedaj pa vas verjetno zanima, katera je tista posebna pravljica. To je pravljica Hansa Christiana Andersena z naslovom Princeska na zrnu graha. Predlagam, da se udobno namestimo in prisluhnemo tej pravljici. Hans Christian Andersen, Princesa na zrnu graha. V starih časih je živelo poleg številnih škratov, vil, čarovnic in čarovnikov tudi mnogo več princes, kot jih je danes. Res pa niso bile vse resnične princese. Pogosto se je zgodilo, da so bili princi razočarani, ko so se poročili z dekletom, ki je bila samo videti kot princesa, v resnici pa ni zaslužila tega naslova. V daljni deželi je živel princ, ki se je želel poročiti. Zakoni v njegovem kraljestvu so zahtevali, da sme za ženo vzeti le pravo princeso. Iskal je ženo po vseh deželah sveta, a naj jo je še tako iskal, mu ni in ni uspelo, da bi našel tako, ki ne bi bila le lepa in dobra, temveč bi bila tudi prava princesa. Mnoge mladenke so se želele poročiti s princem, saj je bil zelo postaven fant. Prihajale so v palačo in se izdajale za princese, a matere kraljice, ki jih je preizkušala, niso mogle preslepiti, kajti bila je zelo modra. Princ je bil žalosten in obupan, mislil je, da se mu želja ne bo nikoli izpolnila. Neke noči, ko se je razbesnila nevihta in je lilo kot iz škafa, pa je med grmenjem in bliskanjem nekdo močno potrkal na vrata. Kraljica je šla sama odpirat vrata in pred njo je stala mladenka slepeče lepote. Od dežja premočena obleka se je ovijala okrog vitkega in skladnega telesa in svetle lasje je imela tako skuštrane, da nisi vedel, ali je resnična princesa ali le lepa kmetica. Kraljica je postavila nekaj vprašanj in mladenka je odgovorila. Princesa sem, gospa. Odšla sem na lov in ko sem zasledovala jelena, sem se v gozdu izgubila. Prosim vas, pustite mi, da pri vas prevedrim, dokler nevihta ne pojenja. Si resnično prava princesa? Je dvomeče vprašala kraljica. Da, gospa, je zelo prepričljivo odvrnila lepa mladenka. Princesa sem. Kraljica, ki se je iz vsega srca želela najti svojemu sinu primerno ženo, je pomislila, da mora dekle preveriti in jo podvreči preizkušnji.
Medtem ko sta kralj in princ sprejela mokro lepotico in jo popeljala k kaminu, da bi se posušila ob ognju, je kraljica odšla v sobo za goste, razkrila posteljo in na sredo pod žimnice in pernice položila zrno graha. Tu naj bi prespala izgubljena mladenka, ki je trdila, da je prava princesa. Kraljica iz previdnosti ni nikomur povedala, kaj je naredila. In potem, ko je pripravila in postlala posteljo, se je vrnila v sprejemnico. Mladenki so posodili obleko in na njeno čast priredili majhno dobrodošlico. In končno so se vsi umaknili spat. Naslednje jutro pri zajtrku pa je kraljica vprašala lepo gostjo. Ste si dobro odpočili, princesa? Ne, bilo je strašno. Vso noč skoraj nisem zatisnila očesa. V postelji me je nekaj tako neznosno žulilo, da me danes vse boli. Je ta odvrnila. Kraljica ni več dvomila, da je lepa deklica prava princesa. Nobena druga, razen prave princese, ne bi bila tako občutljiva, da bi skozi vse žimnice in pernice čutila zrno graha. Vsa vesela je kralju in sinu sporočila dobro novico. In ker dekle ni bilo samo princesa, temveč tudi očarljiva lepotica, jo je princ, ne da bi se kaj obotavljal, zaprosil za roko. Princesa je rada privolila, saj je bil tudi princ čeden in prisrčen. V tisti deželi niso še nikoli videli tako srečne in imenitne poroke. V kronikah pa je zapisano, da so na ukaz mlade neveste zrno graha, na katerem je spala, spravili za spomin na žametno blazinico in v dragoceno stekleno škatlico. Zrno graha je bilo zanjo večja dragocenost od najdražjega dragulja, kajti zaradi njega je dobila dobrega moža in prestol in, kar je največ, naklonjenost ljudi. Kako prisrčna pravljica! Res sem vesela, da je tale princesa našla svojega princa, kaj ne? Prav simpatično. In to zaradi drobnega zrna graha. Če vam je bila ta pravljica všeč, potem verjamem, da vam bodo všeč tudi vse ostale pravljice, ki čakajo na vas v mojem knjižnem kotičku. Kliknite na gumbek Naroči se in spremljati boste lahko mnogo pravljic, ki čakajo na vas. Do takrat pa se lepo imejte in se kmalu spet vidimo. Čau, čau!